Časi, ko je mladina javkala, da mora v šolo, so minili. Pouk na daljavo je popolnoma predrugačil srednješolski vsakdan. Na plan so prišli novi izzivi, med drugim tudi opravljanje mature pod popolnoma drugačnimi pogoji. Na obeh postojnskih srednjih šolah so maturo izpeljali uspešno. S kakšnimi izzivi so se soočali in ali so zadovoljni z rezultati, smo povprašali ravnateljici obeh šol. Rezultati spomladanskega roka, tako splošne kot poklicne mature, so bili znani nekje v prvi polovici julija in lahko rečem, da smo z rezultati letošnje generacije maturantov bili izredno zadovoljni. Če si pomagamo nekoliko s številkami, torej najprej smo imeli rezultate poklicne mature, ki so bili znani 7. julija, torej poklicno maturo so opravljali strojni tehniki, ekonomski tehniki v Postojni in v Ilirski Bistrici tehniki računalništva. Letos je na poklicno maturo pristopilo 82 dijakov v teh različnih programih in od tega jih je bilo uspešnih 77, kar predstavlja v bistvu skoraj 94% prehodnost, se pravi, da so bili še celo nekoliko nad slovenskim povprečjem in tudi dosegli smo dejansko zelo dobre rezultate. V tem spomladanskem roku smo imeli kar 6 dijakov, ki so postali zlati maturanti poklicne mature. Od tega je bila ena dijakinja tudi diamantna maturantka poklicne mature, to je bila Valentina Bizjak, ki je dosegla vseh 23 točk. Torej, ostali zlati maturanti pa so še Marija Rosa Črnetič, Jure Ipavec, Nina Košorok, Mateja Mulec, to so bili vsi dijaki, dijakinje iz programa Ekonomski tehnik in imeli smo še v Ilirski Bistrici enega zlatega maturanta v programu tehnik računalništva, to je bil Miha Škrabolje. Splošno maturo pa smo rezultate pridobili nekje v prvi polovici julija, natančen datum mislim, da je bil 12. julij. To so pač rezultati naših dijakov splošnega izobraževanja. Letos je na maturo pristoplo, se pravi, 56 gimnazijcev, od tega 43 v Postojni in 13 v Ilirski Bistrici. Tudi dijaki na splošni maturi so se odlično odrezali. Uspešnih je bilo od 56 54 in še ta dva dijaka sta po kakšen popravni izpit imela. Tako da so bili zelo uspešni in tudi tukaj smo imeli dva zlata maturanta, se pravi Matej Trošt je postal diamantni maturant splošne mature z vsemi 34 točkami in Tjaž Ajdovec pa zlati maturant z 30 točkami. Tako da so nas dejansko dijaki zelo lepo presenetili z odličnimi rezultati na obeh maturah. Na spomladanskem roku poklicne mature je bilo podobno, kot je bilo prejšnja leta. To pomeni, imamo dva zlata maturanta, enega maturanta z vsemi točkami, maturantko, ki je zlata. Kar se tiče zaključnega izpita, je bilo podobno kot prejšnja leta, nekaj, ki jih je bilo z vsemi točkami. Kar se tiče rezultatov poklicne mature, so tako kot na državni ravni primerljivi z rezultati prejšnjih let, prav gotovo pa pridobljeno znanje ni na ta način niti utrjeno, niti pridobljeno, pa težko je o kvaliteti znanja govoriti, ampak če primerjamo, kakšne pogoje so imeli, eni so imeli boljše pogoje, eni slabše pogoje, tako da bi rekla, da zdravstveniki so imeli pogoje v redu, so bili v kliničnem okolju in pridobivali izkušnje, ki jih ne bi pridobili, če korone ne bi bilo. Ostali programi pa prav gotovo mogoče z nekaterimi primanjkljaji, ki se pa v rezultatih niso poznali. Priprave na maturo so potekale drugače kot pred epidemijo. Je dijake kaj še posebej skrbelo? Vsi, tako kot vsako leto, se bojijo. To je enkrat v življenju za 99%, ne? In je to strah
iz tega ven, tako kot vsaka generacija in ta ni imela nobene druge. Če smo delali halo mi, odrasli, ki imamo primerjavo in ki se potem malo bolj bojiš, kako bojo pa ti šli skozi. Ampak bile so prilagoditve, oni so imeli v primerjavi z ostalimi generacijami tudi možnost pridobivanja točk ali pa avtomatično dobiti točke, ki jih pa druge generacije niso imele. Tako da to je pravzaprav rezultat, da so rezultati primerljivi z ostalimi leti. No, malček prilagoditve je ta generacija dijakov zagotovo imela, mogoče na ustnem delu izpitov, ker so se, ker se pač določeno število vprašanj nekako zožalo. Prav tako so imeli določen odstotek, 10% popusta na neopravljene naloge, ampak kljub temu so pač vsi dijaki po Sloveniji imeli enake prilagoditve, torej so rezultati zelo odlični ali pa zelo, zelo dobri. Ja, zagotovo je bila priprava nekoliko drugačna kot v običajnih letih. Vsekakor pa dajmo poudariti, da so se dijaki četrtih letnikov šolali od doma nekje do februarja 2021 in so se kot prvi skupaj z recimo nižjim poklicnim izobraževanjem vračali na šolo že v februarju, tako da je bila ta priprava intenzivna, usmerjena, mogoče celo malo bolj strukturirana kot običajno. Lahko rečem, da so se učitelji zelo potrudili in po svojih najboljših močeh dijake pripravili, zagotovo so pa tudi dijaki zelo odgovorno pristopili k maturi in so se zelo dobro izkazali. Kaj pa dijaki nižjih letnikov? Kako se soočajo z drugačnimi pogoji šolanja? Ja, čaka nas še eno zanimivo in izzivov polno leto. Zelo upamo, no, da bo nekoliko bolj prijazno dijakom in šolam, kot je bilo preteklo šolsko leto in da bomo čim več ali pa kar ves čas preživeli v šolskih klopeh. Zdaj, kar se tiče samih programov, ostajamo pri podobni strukturi kot v lanskem letu. Na nivoju šole se nam je mogoče izkazalo tisto, kar smo že ves čas opozarjali, tako da so v bistvu najslabši rezultati na poklicnem šolstvu. In tudi tukaj je prehodnost nižja, kot je bila planirana ali pričakovana. Torej gre za program Orodjar, Autoserviser. In tista ugotovitev, ki se pojavlja že skozi celo leto, preteklo šolsko leto, da so pač to dijaki programi, ki so manj ali skoraj da neprimerni za tak način šolanja. Veliko je pač manjkala praksa, praktičen pouk v šolskih delavnicah. Tudi motivacija pri teh dijakih je nekako zelo padala in kljub temu, da smo kar veliko naporov vlagali v to, da so imeli dijaki še dodatne možnosti in priložnosti, nekako je osebje v teh programih kar velik. Načeloma pa v ostalih programih splošnega izobraževanja, srednjega strokovnega izobraževanja je nekako prehodnost, bomo rekli, podobna kot v preteklih letih. Res pa je, da pač vsi cilji, ki naj bi jih v programu dosegali v preteklem letu, zagotovo niso bili doseženi oziroma niti niso mogli biti doseženi. Tako da je en tak zelo resen razmislek za pedagoško delo v tem šolskem letu, na kakšen način načrtovati šolsko delo, kako pravzaprav preveriti cilje, osvojene cilje iz preteklega obdobja, kako zagotoviti dovolj časa, dovolj priložnosti dijakom, da utrdijo mogoče znanje, ki ni bilo dovolj utrjeno in istočasno pač prevetriti vsebine in cilje, ki jih je pa potrebno za naprej tudi predelati, da se bodo pač tisti rezultati na koncu izkazali kot take, da smo dobro načrtovali pedagoški proces. V šolske klopi je vstopila nova generacija dijakov in dijakin. Z vpisom so zadovoljni tako v šolskem centru Postojna kot na srednji gozdarski in lesarski šoli. V prvi letnik imamo vpisano dva oddelka gimnazije v Postojni, tam po 24-25 en oddelek gimnazije v Ilirski Bistrici, podobno. Strojni tehnik je dokaj poln, tudi poklicna sta sorazmerno polna, tam okrog 25 dijakov. Ekonomski tehnik na enak način in tehnik računalništva, tam smo nekje med 25 in 26 dijaki v razredih, tako da kaže, da bomo napolnili razrede in upamo na uspešno šolsko delo. Interes je v redu.
Podobno kot vsa ta leta na zdravstveni negi je omejitev vpisa, to pomeni, da bomo imeli dobro generacijo. Pri ostalih pa primerljivo, čeprav je pri predvpisu malo slabše izgledalo v programu Gozdar, pa se je nekako zdaj nabralo, tako da ja, smo veseli. To pomeni, letošnje šolsko leto bomo po 2 letih, ko je malček upadal vpis, se nam spet vpis veča. Fleksibilnost in ozaveščenost sta za nadaljne uspešno delovanje šolstva še kako pomembni. V obeh postojnskih srednjih šolah so na izzive epidemije pripravljeni. Mi se pripravljamo tako kot vsako šolsko leto, vse je pripravljeno, objavljeni so tudi že urniki, tako da dijaki lahko vidijo, kaj jih čaka. Tisto, kar je pa drugače, kot je bilo pred korono, je to, da seveda lahko so vsak teden spremembe. No, zagotovo za naslednje šolsko leto se tudi staršem dijakom postavlja kar nekaj vprašanj glede pač določil, kar se tiče zahtev Nacionalnega inštituta za zdravje, kar se tiče zahtev samega zdravstvenega ministrstva in tako naprej. Jaz bi mogoče povedala, da smo v tem tednu dobili publikacijo Šolsko leto 2021-2022 v Republiki Sloveniji v razmerah povezanih s COVID-19, kjer so pač prikazani modeli in priporočila. Mi bomo seveda šolsko leto načrtovali v skladu za priporočili. Začenjamo šolsko leto po modelu B, kar pomeni, da bodo v šoli vsi dijaki, seveda ob pogoju, ki jih je potrebno upoštevati. Veliko se govori o samotestiranju dijakov, ki bo seveda prostovoljno in apeliram dejansko tudi na dijake starše, da izkoristijo pač te možnosti in dejansko poskrbijo za lastno zdravje in zdravje tudi vseh ostalih udeležencev. Zdaj za učitelje in ostale udeležence pa se govori o tem modelu oziroma zahtevi PCT in zagotovo se bomo potrudili, da bomo pač izpolnjevali te pogoje, ostalo pa razkuževanje, maske, razdalja, veliko se govori o prezračevanju prostorov, tako da bomo sledili smernicam in upam, da 1. september nekako uspešno zakorakali v naslednje šolsko leto.